Beletrina v živo. Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli ob profesorju dr. Igorju Grdini. Najbolj preprosto in najbolj na kratko vam rečemo profesor slovenskega jezika oziroma doktor in doktor zgodovine. Dvojni doktor ste, kaj ne, ampak tako neuradno imate še mnogo doktoratov zraven, glede na to, koliko veste in znate. Danes se bova pogovarjala pa o knjigi Podobe iz sanj Ivan Cankar, ki je izšla v ponatisu. Profesor dr. Grdina, če bi Ivan Cankar živel danes, kakšno mislite, da bi bilo njegovo življenje in mišljenje? Gotovo bi bil zelo kritičen, kajti njegova umetnost na neki način seveda živi od kritike razmer. Seveda pa njegov odziv na kakršnokoli stanje nikoli ni bil preprost. Torej, vendarle je on, kot so ga že davno poimenovali, knez slovenske besede. On je recimo med slovenskimi današnjimi pisatelji, ne vem, če je kakšen tolikšen premišljevalec o tem, kako vsako besedo drugo ob drugo postaviti. Na misel mi prihaja samo Florjan Lipuš. Torej, drugi imajo do jezika mnogo, vseeno se mi zdi, preprostejši, no, ne v slabem smislu, ampak mislim, hitreje so zadovoljni, ne iščejo novih poti. Medtem ko recimo pri Cankarju, ne glede na to, da je na neki način najbolj slovenski, da je mirodajen za tudi dober slog, ampak najdete recimo čiste kalke ampak ne iz nemščine, iz francoščine. Torej, šla sta roka v roki. Torej, ne šla sta z roko pod roko, ampak roka v roki. Torej, to je tipično francosko. In torej, tako kot je rekel Cankar, ko so mu učitelj, da slovnico krši, ja, oni znajo slovnico, jaz znam slovenščino. Torej, Cankar je gotovo, torej ne samo v tem, ko bi rekli preprosto vsebinskem smislu, ampak vsebina je tudi jezik. Torej, danes se slovenski pisatelj pohvali s tem, koliko je prevajan ali ne vem kaj še vse. Nekateri celo pišejo že zdaj v drugih jezikih. Torej, na Cankarja to nikakršnega vtisa ni napravilo. On je bil vendarle prepričan, da glavna stvar je, kaj mi sami s sabo delamo, kaj delamo z našim, in najbolj naše je seveda jezik. To ni tista, ko pravijo ljubezen do jezika, ampak to je nekaj eksistencialnega. Torej, seveda je pa tudi Ivan Cankar zelo raznovrsten. Torej, ne samo ta sistematika stila, da bi rekli, torej on začenja vendarle tam nekje kot Aškerčev posnemovalec. Torej, Sultanove sandale, to je mogoče najboljša Aškerčeva pesem, ki jo pa ni napisal Anton Aškerc, ampak je Ivan Cankar. Potem vsi poznamo torej to vojno napoved naturalizmu v vinjetah, v epilogu, ampak zanimivo, epilog. Epilog je torej nekakšen manifest. Ampak potem, zdaj, ko bova govorila pa o Podobah iz sanj, torej tam uvodno besedilo je pa neke vrste manifest seveda ekspresionizma. Torej, važna je intenziteta izraza. Cankar tu govori o tem, mogoče vsaka beseda ni ravno prav postavljena, glede na njegovo prejšnjo poetiko, ampak važna je tista pristnost in nočem, tudi to pove, popravljati, ker to so vendarle zbrane črtice iz vojnih dni,
in naj ostane tako, kot je, če tudi je nepopolno. Ne? Torej, tu je nadela neka poetika intenzitete izraza, ne več estetika v tistem klasičnem smislu, ampak estetsko pozitivno je pristno. Ne? In to je gotovo pač že drugačen ideal od tega, kar je on tam napovedal. Zdaj, simbolizem, ne pa potem tista, torej, njegova poetika besede. Ne? Torej, lahko si ga predstavljamo, da ne bi bil res ničimer zadovoljen. Enkrat so me naprosili v parlamentu, da govorim v Cankarjevem letu. Sem rekel, da vsaki parlamentarnih skupin bi bilo težko z njim. Ne? Torej, vsepovsod bi bil gotovo upornik, če bi sploh prišel v parlament. Ne? Torej, Če se ne bi že prej zameril preveliko ljudem. Ja, ampak vsi bi vedeli, kdo je Ivan Ampak bil je pa Cankar, zvezdnik, ne? Glejte, saj on je kandidiral 1907. leta torej za socialdemokrate, ampak članarine stranki pa ni nikoli plačal. Ne? Torej, bil je neke vrste prosti strelec. Ne? In kakorkoli obračamo, to je neizčrpen vodnjak, bi rekli, nekonvencionalizmov, pa ne da bi jih hoteno prestopal te meje, ampak on je preprosto bil takšen. Ne? Profesor Grdina, bi lahko rekli, da so podobe iz sanj nekakšna duhovna oporoka Ivana Cankarja? Gotovo Ivana Cankarja takšnega, kot ga imamo v zavesti danes, gotovo. On se je poslavljal od takšne umetnosti. Ne? Torej, že prej sem rekel nekaj o tem, ne, da ni več v ospredju, da je beseda v nekem takšnem odnosu do povedanega, kot je bila dotlej. Ne? In iz tega pravi, recimo, da ni takšna, kot bi morala biti. Ne? Ampak vendarle po drugi strani, ne, pa ko vidimo tudi vojna, Prva svetovna vojna je spremenila vse in en takšen seizmograf, kakršen je bil v duhovnem smislu Ivan Cankar, mimo tega ni mogel. Ne? Torej, ja, torej, je pa seveda vprašanje, če bi pa dlje živel, ali bi sploh pisal, ne? Ali pa bi bil morda srečen. Slutna smrti je zelo močno prisotna v podobah iz sanj. No, se to bi bilo pa težko med Prvo svetovno vojno nekaj drugačnega, ne? Ker to je vendarle čas smrti. Ne? Če recimo mislimo, da je 1.250.000 ali pa 300.000 Slovencev, ne? Od tega jih pade 36.000, ne? V Prvi svetovni vojni. Zdaj pa predstavljajmo si, ne, da družine so takrat velike. Ne? Torej, vsakdo je poznal nekoga, ki je bil padel. To je gotovo. Ne? Vsakdo je videl, torej, v zaledju lakoto, stisko, bedo. Ne? Torej, Druga svetovna vojna, kar zadeva, ne, naše kraje pa preskrbo proti Prvi svetovni vojni, ni nič. Ne? Torej, je preskrba bila, kjerkoli je bila, tudi če je bila slabša, vendarle boljša kot v Prvi svetovni vojni. Ne? Torej, niso Prve svetovne vojne ljudje občutili vsi enako, ampak vsi so jo pa občutili kot velikansko stisko, torej na robu. Ne? Torej, in o tem govori tudi slovenska književnost. Ne? Saj na eni strani imamo, ne, frontno književnost, ne, to je pri Prežihovem Vorancu, on je bil vojak, ne, torej, na drugi strani stisko v zaledju imamo Gadje gnezdo Vladimirja Levstika. Ne, torej tudi veliki roman, zapisan v zelo zanimivi tehniki, čisto v sedanjiku. Ne. In torej,
to človeka živcira pravzaprav en dolg tekst, romaneskni tekst v sedanjiku napisan. Ne? Torej, ampak iz tega izhaja recimo neka negotovost. Ne? Torej, Vladimir Levstik je našel to pot. Ivan Cankar je našel drugačno pot. Zakaj tudi, ne? Zakaj je tudi tako simbolistično vse opisoval? To so vendarle leta cenzure. Ne? In ko vidimo avstrijske zapovedi, kako cenzurirati, je preprosto napisano, če ne razumeš, preprosto prečrtaj, utegnilo bi škodovati vojevanju. Ne? Torej, na neki način je tu simbolizem mogoče celo že umetno podaljševan, ker to je način, da je pač izpovedano. Ne? Torej, kostan posebne sorte, ne? Kako bojo še cveteli kostanji, ne? Ali pa ta znameniti seveda gospod Stotnik, ne? Ali pa na drugi strani seveda veselejše pesmi, ne? Torej nek spomin tamkaj na čase pred vojno, Beethovenova 9. simfonija, ne? Torej, lahko razberemo celo, da je bil na nekem koncertu, ne? Ker so potem zvezde, to je večerna prireditev, to ni neka matineja. Ne? In zdaj, kaj je večja oda človeškosti, humanizmu, kot ravno ta simfonija, in Cankar jo natanko tako tudi razume, ne? Ob tem, ne, da seveda govori, kako je glasba njemu zaklenjena z vsemi ključi, vendar jo čuti, čeprav seveda tisto, kar je rekel, ni res, ker ravno jaz sem opisal oziroma objavil prvič en prevod njegov, enega libreta, in je pravzaprav poudarki so na popolnoma pravih zlogih, vse je prav ponapisano, pod notami. Ravno v veselejši pesmi pravi, da ni glasbeno izobražen. Ja, pa malo je verjetno to simbolistično razumel zaradi učinka. Ne, gotovo, da ni bil verziran, ne, torej, da not ne zna brati, to pa ne bo držalo, zaradi tega, ker drugače ne bi moglo biti vse prav podnapisano. Ne, torej, on je iz francoščine prevedel eno opereto, torej, veliko je dvomov, koliko je on v resnici znal francosko, ampak je eno pričevanje, kjer je tudi sam povedal, zakaj on tako perfektno zna francosko, ne, in torej nekoč srečal eno damo. Je bila ženska posredi? Ja, seveda, kaj bo pa drugega pri francoščini, ne? In pri Ivanu Cankarju ne nazadnje, ne? In ne, gotovo, to sploh ne nazadnje, ne, torej, glejte, sej ženski liki, ne, in to je inovacija Ivana Cankarja v umetnosti fin de siècle, ki seveda živi od te ničejanske nove romantike, ki je pa antifeministična, ne? Torej, ali pa D'Annunzio, ne? Torej, kako on v ognju popisuje žensko, ne? Torej, ti bi rekli, ni za nikamor, ne? Zlasti v naših časih, ne? Samo, ne? Ivan Cankar pa v položaj tistega, ki največ zmore, ima največjo notranjo moč, postavi žensko, ne? Torej, pravzaprav v nek heroični položaj, celo tisto najbolj klasično, to se pravi mamo. Ne? To je inovacija, ne? Ker on ne opisuje, ne? Ali pa ne tematizira, ne? Tako kot drugi novoromantiki, nekega neustrašnega junaka, ampak žensko, ki nikoli, dobro, kljub najtežjim udarcem, pa nikoli ni premagana, ali pa nikoli na tleh. Žensko, ki je verna, ne? In ki se zaobljubi, ne, torej to je v mojem življenju, da če bo pač porod tako kot treba, ne, ker ni bil lahek, da bo šla na svete višarje in da bo otrok duhovnik. Ne enega, ne drugega ni uresničila, ne, ampak Ivana Cankarja tudi mislim, da nikoli ni silila.
To je njena beseda, ljubemu Bogu, ona se bo že zmenila, medtem ko, zakaj mislim tako? Iz preprostega razloga, ker ko je on pobegnil iz realke domov, ga je ona peljala nazaj. Torej, realka pa ni šola, iz katere prideš v lemenat. Torej, gimnazija ja, ampak ne pa realna gimnazija, ker tudi nekateri to zdaj ne ločijo. Realna gimnazija je 7-letna šola, medtem ko je bila pa gimnazija pa 8-letna šola. In iz realke torej nisi mogel na univerzo, ampak na visoko tehniško šolo. Zato je, torej, če bi hotel Ivan Cankar v resnici potem študirati ali slavistiko ali romanistiko, kar je načrtoval, bi moral delati diferencialni izpit. Ampak torej iz latinščine, in formalno je bilo pa tudi napisano, da iz grščine, ampak to se ni več prakticiralo takrat, ampak on v nekem pismu piše, da bi to moral napraviti, kar pomeni, da se niti ni ravno zelo pozanimal, kakšni so realni pogoji, in da je on, torej, potem, ko je opustil študij torej na tehniški visoki šoli, in to je bilo po enem mesecu, da je bil samo pisatelj, in da je tudi na Dunaj šel vedno potem kot pisatelj. Mi vemo pa, kakšen je bil tudi študij. Prebiral sem recimo njegovega enomesečnega sošolca Spomine, to je ta genialni srbski matematik Milanković, ki mu dolgujemo pojasnitev, zakaj so ledene dobe. Torej, on se je odlikoval, čeprav je bil potem po stroki gradbenik, v matematiki. To je pa nekaj, čemer to je bilo pa tuje ta svet, torej Ivanu Cankarju. Mogoče ne toliko matematika, kot računstvo, ker tudi ta Milankovićev dosežek, da je izračunal, kako se elipse spreminjajo, pa kroženje, in da je pravzaprav to razlog za ledene dobe, je pravzaprav stvar bolj računstva. Danes bi to hitro izračunali z računalniki. Takrat je bilo pa seveda vse drugače. Ja, absolutno. In če se vrneva k Ivanu Cankarju, mamo ste omenili, ko pomislimo na Ivana Cankarja, na njegovo mamo, seveda najprej pomislimo na krivdo, ki jo je tako opisoval, pa vendarle se je v podobah iz sanj nekako umaknil od te krivde povezane z mamo. Tukaj opisuje bolj obče človeško krivdo. Gotovo. Torej, Cankar ni tako monotematičen, kot se zdi, ali pa tudi ne tako, recimo, sporočilno, da bi rekli, enoten v tem smislu, da bi ga lahko povzel v eno samo besedo. Približno ni tako preprost, kot ga želimo včasih prikazati. Ne, ampak recimo, tudi njegov oče ima eno črtico, pa nič ne manjka. Torej, mi imamo v tisti črtici njegovo tako fizionomijo, torej fizični izgled, zelo popisan, natančno, in na drugi strani njegovega duha. Torej, škoda, da se literarna veda ni več posvetila, ali pa sploh misel o Ivanu Cankarju ni posvetila tudi recimo tistih stvarem, ki jih je osvetlil samo enkrat. Ne tako variacijsko, ker mamo opisuje velikokrat. Mi sploh, kar zadeva greh, ki ste ga omenili. Torej, tista tatvina, sploh torej zadeva nekega dobrotnika, ampak je na dveh mestih popisana različno. Enkrat je posvečenec oškodovan, in tega je literarna zgodovina seveda razbrala takoj Luko Jerana, na drugi strani je posvetni človek, naj bi bil Tavčar, zadaj. Zdaj bomo rekli, če smo pozitivisti, kje zdaj pravo trdi, ampak to je treba razumeti v simbolističnem smislu.
in te variacijske umetnosti, ne, kjer recimo pač preizkuša, kako v neki situaciji neko dejanje zaznamuje človeka, pa v mal drugačni situaciji, ki so važni odtenki, ne. Ampak na drugi strani imate pa samo recimo en res portret očeta. Ampak a je manj povedano o očetu? Ne, drugače je povedano. Ne? In tukaj se pa napoveduje izstop iz te variacijske umetnosti v umetnost, ki hoče pač tako direktno zaznamovati, samo v podobah iz sanj pa tega ne more, zaradi tega, ne, ker Bog ve, če bi cenzura to dopustila, ker zdaj preveč izgub, ne, govoriti o tem, kako je to vojevanje pravzaprav neuspešno. Prinaša samo smrt in da je ne samo hudodelstvo, ampak ne samo nesmisel, ampak tudi greh. Ne, ker to je hujše, ne, kot to ima neko metafizično dimenzijo, ki se jo človek na neki način nikoli ne reši. Ne. Torej to vedno vleče s seboj, pa se lahko 100-krat izpove, pa je lahko še tako zelo katoliški, ampak neka usedlina ostane. Ne. Torej tudi odpuščeni greh je še vedno, je pa spomin na greh. Ne. Ampak vendarle, ne, tako lepo prikaže, kako pa je ljubezen zdravilo za krivdo. Ja, seveda, ne, torej neka posvečujoča, očiščujoča, če hočete, pomlajevalna moč. Mislim, da pravzaprav je to, čeprav je to naslov nekega njegovega političnega teksta, ne, očiščenje in pomlajenje, ampak vendarle uporabno tudi za njegovo literaturo. Ja, seveda ljubezen, ampak ljubezen v tistem času, mi ne smemo pozabiti, da je Ivan Cankar en mesec stanoval mogoče 200 metrov od Freudove Berggasse, ne, torej na Dorsetgasse, in seveda to je le čas moderne in psihoanalize, da rečem z muzilovskim pojmom, to je paralelna akcija. Ne? Torej, na eni strani psihoanaliza, na drugi strani seveda dunajska moderna. Ampak kaj se zgodi pravzaprav s psihoanalizo? Ne? Torej, že res, da je marsikakšna ljubezen v 19. stoletju formalna, formalistična in ne vem kakšna zlagana še, ampak ljubezen ima mnogo obrazov. Torej, to ni samo seks ali želja za tem. Torej, erotična ljubezen. Je še neka potrpežljiva, požrtvovalna ljubezen. Najdemo jo recimo v Veroniki Deseniški pri Jurčiču, ne, torej Janko in Veronika. Ne. Medtem, ko je ta želja po seksualni ljubezni, je pa seveda Friderik pa Veronika. Ne. In zdaj seveda psihoanaliza, ta Freudova akcija, dejansko pa vendarle vso ljubezen zvede na neki način na isti obrazec. Ne. Bo nekdo rekel, ja, poglobljen pogled, ampak a je to pa realističen pogled in predvsem druga stvar, a je to za umetnost tvoren pogled? Torej, filmska industrija je to z veseljem pograbila, ne, ker imaš potem več ali manj enoten obrazec in za vsako ljubeznijo se samo to skriva. Ne. Ali vsaka drugačna je sublimirana in tako dalje. Ne. Ampak vse beremo Freuda, pa marsikaj vidimo, ali pa še bolj seveda tiste, ki so mislili, da Freuda razumejo, ne, pa so ga prevajali v literaturo. In ja, seveda, ne, če vzamemo recimo nekega Zweiga, sodobnik Cankarja, na koncu koncev bo se vsa freudovska ljubezen zvedla na to. Ampak Cankarjeve ljubezni so pa širše. Ne morete reči, da
da je to razmerje ali pa iskanje materinega lika ali pa ne vem kaj, da je to prikrita erotika. Mislim, ne bomo razumeli potem Cankarja. 20 let za Cankarjem je mogoče nemogoče razmišljati več na ta cankarjanski ali celo jurčičevski način, ne, v nekim pluralizmu ljubezni, ker so vse stisnjene v eno samo cono in tolmačene na takšen način, ali bolj sublimno takšne, ali pa vendarle bolj dobesedno takšne. Ne. In ja, to je pa tisto, ne, kar nas mogoče zdaj pri Cankarju preseneti, vendarle ne tam od tiste materinske do seveda res te popolnoma erotične, v tem smislu, ne pač seksualne ljubezni, ja, ne, in nepredvidljiv je glede tega, ne, nepredvidljiv. Saj navsezadnje, a lahko v Hlapcih rečete, zakaj gre Lojzka z torej tistem, ki ni hlapec, v torej novo življenje, ne, kar pa spet postavlja problem nekaterim enostranskim interpretatorjem, ne, ker to je Cankar dopisal ta konec, ne, da gre po blagoslov za novo življenje. Ne. Torej, to je neka druga misel, ne, kot samo tisti spopad. Tu nekaj gre čez, ne, samo to je strahotno težko uprizoriti in še to je samo v zadnji repliki, ne, mislim, predno pade zastor. Ne. Torej, tukaj bi rekel, ne, da ta Cankarjev svet je bolj kompliciran in mogoče je to zdaj za naš čas, ko je tako malo časa, neka težava, ne, ker je treba razmišljati v recimo kategorijah, ki niso zdaj tukaj na dlani, razmišljati o tem, da je mogoče to iz nekega drugačnega sveta. Pustimo zdaj zgodovinskost tega, ne, ampak tu so neke možnosti, ki danes niso najbolj običajne ali pa v literaturi običajne. Torej, ob tem, ne, da je potem cankarjanska manira v slovenski literaturi še desetletja. Ne, torej, nekateri torej pišejo še po drugi svetovni vojni, seveda cankarjansko, ne, ampak seveda takrat je svet pa popolnoma drugačen. Ne. Modernost je drugačna, ne, in zato ostanejo pač samo epigoni, ne, medtem ko Cankar je pa še vendarle bil v svetu, ki je neposredno razumel lahko vse te navezave, ki jih, dobro, saj nimam iluzije, da bi zgodovinarji kaj razumeli glede tega, ne. Ampak da so v kaki prednosti, ne, ampak bolj bi rekel, ne, to človeškost odpreti vsem mogočim registrom, premisliti, in zaradi tega je Cankar, se mi zdi, tudi toliko dragocen, ne. Saj literatura nas na neki način dopolni, ne. Saj človek je večno nezadovoljen, saj Platon je za vsakega posameznika rekel, da je samo polovica, ne, in išče drugo polovico, ne. Zdaj pisatelji na neki način povedo, kaj mu manjka, ne, ampak ne vsem enako manjka, ne. Eden najde v Cankarju to, nekdo najde, ja, recimo v Stendalu tisto, kar mu manjka, nekdo manjka, mislim, in njegovih psevdonimih, nekdo bo našel, ne vem, v kom, ne, torej, možnosti je ogromno, ne, in to je pa tisto, kar je literaturi imanentno in zakaj je dragocena, ne, ker je raziskovanje, raziskava nekih možnosti, ki niso zdaj ravno tule transparentno v ospredju, ampak so mogoče zadaj. Ampak moramo biti to, se mi zdi, potrpežljivi, da se potrudimo videti za ta zastor. Ja, ko ste dejali, ljubezen je potrpežljiva, ste me spomnili na pismo Korinčanov, ne? In tudi Ivan Cankar ima v podobah iz sanj veliko navezav in tudi citatov iz evangelijev. Se pravi, je ta mamina zaobljuba, da bo postal duhovnik,
na nek drug način pa vendarle malo postala resnična? To je zelo zapleteno vprašanje, ne, ker je njegov mlajši brat pa postal duhovnik. Ne, torej celo zelo visoko je bil, ne, tam v vrhbosenski škofiji je bil škofijski tajnik, Štadlerjev tajnik. Ne, in od tod prihajajo tisti prizori, ne, ki sta z nadškofom bosenskim šla v Ottakring obiskat torej, v ta delavski predel, pa pride neki nadškof obiskat enega. Torej, ne, glejte, zdi se mi, ne, da mi iz izkušnje poznejših časov razmišljamo, ne, ali katoliško, ali drugače, ali socialdemokratsko. Ne. Torej, pri Ivanu Cankarju svet ni bil tako enostavno preklan, navsezadnje ni najprej dramatik, ne, ker za dramatiko vendarle rabiš take jasne barve, ampak vendarle je tukaj vsepovsod še neko iskanje, ja bi rekel, seveda nečesa občega, kar je pa lastno človeškosti, in tega je na eni in drugi strani ali na tretji strani, se kdo pa pravi, da sta samo dve strani, ne, katoliška ali nekatoliška, ne, in vsi tisti spori, čigav je Ivan Cankar, ne, torej, vse se ne morajo končati, zato ker, ja. Morda še sam ni vedel, čigav je, ne? Vedel je, on je sam svoj in on je umetnik, ampak v razmerju do drugih pa pripada vendarle vsakemu odprtemu človeku, ne, mislim v tem, ki je sposoben te dialoškosti, da je lahko drugi človek drugačen, ne. Ampak imamo, ne, liberalnega Cankarja na začetku, ne, torej tistega, ki hodi za Aškrcem, imamo potem recimo anarhističnega Cankarja, ne, si ta vrabec anarhist iz Hiše Marije Pomočnice, to ni slučaj, ne, da ima tudi takšno opazno vlogo. Zdaj spomnim, ko sem na to upozoril enega profesorja zgodovine, pa se mi je smejal, ja, to še pa nobeden ni poskušal napraviti Cankarja anarhista, ne. Čeprav potem vidim, da pozneje, to je bilo še v mojih študijskih časih, ne, da si marsikdo to razmišljal, ne, torej, ker se navsezadnje, ne, hlapec Jernej, ne, ki velja za najbolj, recimo, ali socialdemokratsko, celo agitacijsko sporočilo, saj on ne organizira socialdemokratske stranke, ampak zapali, ne, torej, to je nek požar. Zdaj, a je to revolucija ali je pa to samo upepelitev, o tem lahko pa razpravljamo, ne. Potem imamo gotovo Cankarja, ki je v nekem intenzivnem dialogu z ne samo krščanstvom, ampak tudi z katoliškim pojmovanjem krščanstva. To se ne da utajiti, ne, torej, samo to ni recimo vrnitev v tisto krščanstvo, ne, ki ga je on na neki način se gotovo ob materini smrti, on se ni obnašal več kot kristjan, ne. Zdaj nekateri to interpretirajo, da je to razumel kot greh in potem tisto kot vrnitev. Ne, on je vso to izkušnjo, recimo te totalne anarhije, pa potem tudi socialdemokracije imel s sabo, ampak odprl je še eno okno, ne, nenasilno, ne da bi karkoli preklical, nikoli ni Ivan Cankar nehal biti za delavce. Ne, torej tudi leta 18 ima govore, torej pravzaprav, ja, nekaj mesecev pred smrtjo delavcem, ne, torej delavcem, ki so socialdemokratsko organizirani, ampak seveda z tudi to izkušnjo krščanstva, ki jo seveda pojmuje na svoj način.
koliko je bil on na koncu pravoveren kristjan, ne, torej gotovo je sprejel vse to, kar je pred smrtjo, ne, gotovo, ne, to mu je tudi Finžgar podelil, ne, ampak vendarle, kakšna so njegova pojmovanja, veste, na koncu koncev, vsi vemo, ne, da je Jeglič dal skuriti erotiko, ne, ki jo je kupil za lasten denar. Malo kdo pa potem bo vedel ali hotel vedeti, da je ta isti Jeglič stal za tretjo izdajo erotike, ne, torej v tistih zbranih spisih, ki jih je Izidor Cankar urejal, ne, in ko je Finžgar, ima to v spominih, pravi, izdali bomo Cankarjeva zbrana dela. Pravi škof, prav, tudi erotiko. Ja, pa se nasmehne škof, pa pravi, takrat sem bil še mlad. Ne, torej, ni bil kot človek mlad, ampak kot škof je bil še mlad. Ne, torej, na neki način vidite, ne, da je celo Jeglič spremenil nek odnos, ali pa, gledajte, tisto, kar je bilo v Sarajevo, nekaj potem tudi se spovedal, pa nakazal svoj vstop v krščansko občestvo, torej ponovni vstop, ne, torej, to so morali biti zelo zanimivi pogovori, ne, in zdaj, če pomislite na to, da je bil nadškof Štadler, v bistvu bi ga opisovali kot Mahničjanca, ne, torej Mahnič pa Štadler sta se dobro poznala, ne, da je bil tam pri mizi tudi Štadlerjev naslednik Šarič, ki je leta 1945 moral iti, ne, torej to so morali biti zelo zanimivi pogovori, ampak torej, da bi Cankarja na ta način za vojaka nekega političnega tabora pridobili, da bi ga zdaj pridobili, recimo, da bi kandidiral pa za Slovensko ljudsko stranko. To pa ne bi bilo uspešno. Ne, gotovo, da ne, mislim, ker ni nehal biti tudi socialni demokrat, ampak v nekem drugem smislu. In sam svoj, kot ste prej. Predvsem Ivan Cankar je Ivan Cankar, ne, in to je velika stvar, pravzaprav, ne, glede na to, da si on, ko pravi, ne, ko je videl, kako pišejo Dostojevski, Tolstoj in takšni, kaj pa imam jaz povedati, ampak ni rekel anche io son pittore, pa začel nekaj mazati, ampak je, da je torej gotovo so vprašanja, ki so pri Dostojevskem podobna, ne, samo Dostojevski je avtor velikih romanov, obsežnih romanov, tem, ko Ivan Cankar poskuša to nič manj zapleteni notranji svet samo v par potezah, ne, torej živi seveda v drugem času, računa na to, da na tisti star način so ji pač prejšnja generacija govorila, ne, torej on govori na drugačen način, ne ponavlja, ampak vendarle nek ta krog vprašanj pa je seveda takšen, ne. Imamo pa tudi recimo črtice, ki bi rekli, da je popolnoma nekako brezčuten, tam en morilec nekje, kako ga opisuje, ne, torej niti sledu obžalovanja, ne, torej Cankar je vendarle takšen umetnik, da vidi seveda svoje razumevanje človeškosti, ampak tudi to drugo razumevanje človeškosti, ne. In zato ga tako radi beremo, ne, vedno znova in znova. Ja, upam. In zato ga tako radi raziskujete. Profesor, hvala, ker ste nam osvetlili, če uporabim vaše besede, vodnjake in odpirali okna v Cankarjev svet. Za konec bi vas vprašala, če bi ga srečali, kaj bi mu rekli? Opazoval bi ga. Veste, torej, rekel verjetno nič, ampak glejte, Cankar je tako drugačen od vseh ljudi,
ki jih srečujem, seveda tako zelo drugačen od mene samega, ne, da me zanima njegova človeškost in to lahko bi videl samo pri njem, torej ne da bi ga motil. Ker če mi on ne bi s seboj povedal, kakšen je, potem jaz tistega ne bi poznal, ker nič podobnega ne srečujem. Ne srečujem tako recimo odprtega človeka, ne, ki vsakemu pravzaprav pove, kar si misli. Ne. Torej, ja, res, nobena poslanska skupina ne bi mogla biti zadovoljna z njim, ne. Ker ne bi bil discipliniran, vedno bi bil kritičen, ne. Torej, vedno bi bil za pravico. Tudi kadar je v nasprotju z zakonom. To je vprašanje hlapca Jerneja. Ne? Eno je zakon, drugo je pravica. Ne? In čisto jasno je, da je tukaj Cankar že za zastavljanjem tega vprašanja nad recimo aktualnimi debatami o tem, kaj je prav. Ali je prav pravica, ali je prav to, kar je po zakonu. Ne? Torej, ne? In zato bi ga raje opazoval, ne motil. Rekel sem pa že, da ja, do neke mere, če ga ne bi recimo skozi knjige poznal, si ne bi mogel zamisliti takega človeka, ker je to popolnoma druga človeškost, drugačna človeškost, ne v posameznih detajlih, ampak kot celota, ne, da se nek človek pri takšnem recimo vesolju idej, celo vodilnih idej v posameznih tekstih ne razleti. Ne? Torej, Cankar tudi ni lahko pisal. Ne? Torej, to mu gre gotovo verjeti. In ko mu učitajo pač prijateljevanje s kraljem alkoholom, glejte, koliko let malo mu je bilo odmerjenih. Ne? In zdaj v vsakem letu je v tem letu intenzivnega ustvarjanja, ne? Od tam recimo nekje 96, 97 do 1918, ne? To je 20 let. V vsakem letu ne ena knjiga, ob množici manjših spisov, tega nekdo, ki ni zelo, zelo pri sebi, 100%, ne more napisati. Nekdo, ki bi bil fizično načet od opojil ali ne vem česa. Ne. Zdaj, če je pa kdo takšen moralist, da mu pa zameri potem nekje zvečer ali pa ne vem kaj, potem pa naj izvoli. Ne. Torej, sam naj tudi napiše predko, ker Ivan Cankar je, torej Henrik Tuma, ne, ta socialdemokrat vzorni pravzaprav, 5000 shodov ima verjetno za sabo Henrik Tuma, ne, pa mu očita, ne, torej, da je zalumpan študent, ne, in mu piše, ne, nimate pravice mi česa takega očitati, videli ste me pri vinu in puncah, nikoli me pa noben ne vidi, ko pišem. In vedno je pisal, torej zjutraj, te najboljše ure je to, kar je bila, ne, kar je bil poklic, to, kar je bila njegova poklicanost, ne, kar je seveda on razvil do maksimuma. Tu ga pa noben seveda ni videl, ne, in seveda nek dovod energije je potem rabo, ne, in zdaj torej, vsi vejo vse o njegovih dolgovih, ne, torej tudi številko vemo, ne, torej, ne, in to se mu kar naprej očita. To, da je pa on podpiral ljudi, da je dajal, da je tam omogočil, torej, svoji stanodajalki je plačal operacijo. Poglejte, kater najemnik danes bi to naredil, ne? Ali kaj takega. O tem pa ni besede, ne? Torej, ker bi se radi ljudje naslajali ob, ali pa rekli, poglejte, saj je takšen kot mi, saj on tudi sedi za gostilno. Ko sem pač pred leti, ne, ko je bila obletnica Cankarjeva,
torej predstavljal knjigo o Cankarju, se je vedno našel v publiki nekdo, čigar stara teta ali pa sestra od tam neke znamke je Cankarja videla pijanega. Ne? Kot da je to pa pomembno. Ne? Torej, umetnik ni nepomembno, ne? Ampak ni to pravzaprav še neko večje spričevalo o Ivanu Cankarju, lepše spričevalo, da kljub iz te vsakdanjosti, da vendarle je ustvarjal takšno umetnost, mogoče danes ni moderno reči, veličastno in tako naprej, ampak stvar osebnega okusa ali pa neokusa je, kako to človek poimenuje. Ne? Torej, umetnost, ki gre prek časov, takšna umetnost obstaja, ni res, da ne obstaja. Ivan Cankar je priča, vsi veliki pisatelji so priča, zato so pa klasiki, zato so večni, so potniki. Ne govorijo vsem generacijam enako, ampak govorijo pa vsem generacijam, vsemi generacijami so v dialogu in to je pomembno, to je živa umetnost. Ne? Tako lepo ste zaključili, da bom temu samo rekla najlepša hvala. Res mi je bilo veselje in tudi čast se pogovarjati z vami. Hvala vam. Beletrina v živo.